ker drugi večeri, kjer so ta pametna predavanja, ker so v bistvu še v nekem sklopu noči raziskovalcev. Moje ime je Primož Lukšič, nekako imam čez, oziroma sem vodja te noči raziskovalcev. Med drugim ste videli tudi, da sem fotografiral, to rabimo za dokazilo magister, ki bojo da vsem tem zadevam, tako da boste bomo mogoče še kaj o tem videli. Zakaj ta zadeva? Ne vem, koliko poznate, ampak v Ljubljani in v Mariboru se že ne tri leta, mislim, da izvaja ta noč raziskovalcev, ki v bistvu na neki noči, ki je ali petek, tretji ali četrti petek v mesecu v septembru, združi, pokaže vsem prebivalcem, kaj delajo raziskovalci, pač tisti, ki so za to odločijo. In letos je bila želja, da to storimo tudi v Kopru in zaradi tega smo se prijavili na evropski razpis, ki ga na žalost nismo dobili, ampak smo pa dobili določena sredstva, državna sredstva za izvedbo, ki so seveda neprimerno nižja, ampak okay, za izvedbo te noči. Tako da je pa dobra novica to, da so se Maribor in Ljubljana odločila in povabila tudi naslednje leto, da nastopamo skupaj na tej noči raziskovalcev, torej tudi na Zemlji Primorskem se je odločila, da bo nekako nastopila skupaj in upamo naslednje leto, da bo to vse slovenski projekt noči raziskovalcev, ki se bo dogajal tudi tako. Zdaj pa kaj vas čaka danes? Najprej vas čaka to predavanje dr. Jan Gašparja Jakniča, ki spada v sklop Famutovih izletov v matematično vesolje, ki ga boste slišali čez par minut. Potem zgoraj, vas čaka v vsemi sobi v nadaljevanju, po možnosti po tem predavanju, se lahko udeležite enega tekmovanja v gradnji stolpov. Mislim, da sem dobro tudi kratka pravila, torej iz papirja, iz določenih oblik papirja je cilj zgraditi čim višji stolp v 10 minutah. Tisti, ki zgradi najvišjega, dobi darilni bon, za vse stolpe ostale pa so določeno nagrade v čokoladi, ne vem, sicer kakšni, ampak najbolj še bilo sladki. Potem, kaj je še? Po predavanju dr. Jakniča bo to majhna pogostitev, tako da ste vabili potem, da se udeležite te pogostitve. Vmes se lahko sprehodite tudi med razstavo Meniki, Boris razvoja teorije grafov v Sloveniji, ki jo pripravil Boštjan Kuzman. Da si to malo pogledate. V nadaljevanju po tej pogostitvi imamo par raziskovalcev, ki so bodi si v Sloveniji, bodi si so šli iz Slovenije iz tujine ali so prišli iz tujine v Slovenijo in bodo povedali o svojih izkušnjah in zakaj jih je pot vodila, kam jih je. Potem pa združeno s centrom eksperimentov v Kopru so pa tudi za to noč odprli center eksperimentov, ki je tukaj zraven, in bodo izvajali razne eksperimente, mislim, da od 8 ure dalje in se lahko z brezplačnim vstopom letje pogledati in se dogledate. To je vse, kar moram se povedati. Predajem besedo še kolegi iz Famuta, da je ve nekaj o predavanjih. Hvala. Hvala lepa. Ja, lepo pozdravljam še z moje strani. Moje ime je Marko Mirnič in sem koordinator tega cikla predavanj Famutovi izleti matematično vesolje. S tem ciklom smo pričeli leta 2009, torej letos ga izvajamo že četrti zapored. Tukaj lahko pogledate, če bomo nekratko samo pogledali zgodovino tega cikla. Tukaj je seznam 9 predavanj, ki smo jih prvo leto izvedli. Matematika, zapletene simbolnosti do preproste vsakdanjosti. Teorije iger, matematika strateškega odločenja, zakaj je pi enako 4 in druge zgodbe v razdaljah, nakratko o teoriji števil, vam je všeč brokoli, o fraktalih, ponos in tveganje, torej nekaj matematičnih financah, iskanja filogenetskih dreves, smo matematik in oblice v sorodu, o nogometnih žogah ali zakaj je matematika zanima tudi kemija in pa še bolj matematično predavanje od matrik do barvene grafov.
Torej, potem smo nadaljevali v letu 10-11 s ciklom, kjer smo si pogledali najprej, kako lahko matematiko in biologijo uporabljamo na različnih matematičnih modelih, med lenivci in predatorji in pleni. Potem smo raziskovali verižnico, ne, to je oblika, ki jo zajame veriga, če jo obesite na dve točke in pustite, da prosto pade. Potem smo si pogledali nekaj zgodovine, kako rešujemo polinomske enačbe in vse spore, ki so bili s tem povezani. Nekaj o polinomih, kako poiščemo nične polinomov, nadzor cilindrov, ruletnih cilindrov namreč, torej gradniška matematika, zgodba s srečnim koncem, či povsem nematematičen naslov, ki ima tudi nekaj matematičnega vzadja seveda, šlo je za zgodbo o matematičnem problemu, ki sta jo, mislim, da jo je, ne spomnim se, da točno je nek matematik zastavil, pa ga je potem matematičarka rešila ali obratno, skratka na koncu so se poročila. In pa kompleksni grafi in omrežja, to je tudi zelo aktualna tema dan danes, ko vemo, da imamo velika omrežja na spletu, internet, pa socialna omrežja, prometna omrežja in tako naprej. No, lani, upam, slabo se vidimo, prebral vseeno naslove še lanskih predavanj. Najprej smo se sprehodili skozi zgodovino teorije grafov. Temu je nekoliko namenjena tudi današnja razstava tukaj, sicer predvsem slovenskemu razvoju teorije grafov. To je teorija, to je veda desetletne matematike, ki je zelo dobro razvita tu v Sloveniji in tudi zelo uporabna. Potem smo imeli predavanje o stičiščih matematike in glasbe, tu blizu v gledališču. Potem smo se spoznali z rekurzijo in sicer smo šli od linearne funkcije do problema reševanja Hanojevskih stolpov, za katerega verjamem, da ste ga že slišali, zanj. Potem povsem uporabna stvar od matematike do razvoja zdravil, pa še nekaj geometrije, kaj vse lahko narišemo z ravnilom in šestilom, pa še uporaba matematike v računalništvu, torej razpoznavanje govora, računalnik sliši in govori slovensko, in pa na zadnje še grafi, kot lahko srečemo na stropovih slovenskih gotskih cerkev in tako jih lahko matematično analiziramo. To je zgodovina. To so prva tri leta tega cikla. Zdaj pa nadaljujemo s četrtim ciklom. Danes bomo imeli uvodno predavanje. Na kratko samo, kaj nas letos čaka. Predvidenih je 6 predavanj, 3 letos, 3 naslednje leto, torej oktober, november, december. Se upravičujem, september, oktober, november, pa potem še januar, februar, marec. Danes bomo imeli čez nekaj minut predavanje, kako se optimalno pospremo lahko na goro. Naslednje predavanje, lahko že tudi sedaj napovem, na vrsti bo v sredo 24. oktobra, torej čez slabe 4 tedne. In se bo predavanje potekalo v prostorih naše fakultete, fakultete FAMIT, to je fakultete za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije, Univerze na Primorskem. To je tu blizu v prostorih stare pošte na Grabeljaški ulici 8, v kotni strani Primorju. Torej, predavanje bo vedno ob 6. zvečer, naslednje predavanje bo torej v sredo sredi tedna 24. oktobra. Torej pred temi srednješolskimi počitnicami konec oktobra. In sicer si bomo pogledali na naslednje predavanje, kako lahko računalnik naučimo igrati 4 vrsto. Letošnja predavanja so še posebej namenjena uporabi matematike v računalništvu, kajti letos je stoletnica rojstva Alana Turinga, očeta računalništva in informatike, torej bomo nekoliko več prostora namenili tudi računalniškim temam v tem ciklu predavanja. Potem imamo pa še 4 predavanja, ki niso še terminsko fiksna, ampak bodo kmalu. Dr. Vladimir Batagelj nam bo predaval o reševanju najkrajših poti in pa reševanju nalog o predstavljenih. En primer je, ko imate dano šahovnico, pa vas zanima, lahko skakača predstavite po šahovnici tako, torej konja, da boste obiskali vsa polja te šahovnice, pa tudi drugi podobni problemi. Potem eno praktično predavanje o delta robotih in matematiki, kako upravljamo te robote, to so neke robotske roke, ki so bile razvite v 80-ih letih in so najdejo uporabil v industriji ter v medicini. Dr. Štefko Mitnerič nam bo takrat predaval. Potem pa še eno predavanje o teoriji igr, ki smo pred leti smo imeli že eno predavanje na temo teorije igr, zdaj pa še enega. In sicer v naravi, kako to izgleda v živalskem svetu. Ne? Ko se spet recimo neka vrsta živali bori za hrano, ne? Med seboj imamo recimo dva sokola, ki se borita za nek plen, kako se boste dogovorila, kateri bo zmagal. In tukaj se vidi, da se ideje iz teorije igr tudi uporabljajo. Potem pa za zaključno predavanje v marcu še eno računalniško, da obeležimo še enkrat to stoletnico
Karla Maturinga, namreč govorili bomo o tem, kaj se sploh vse da z računalnikom izračunati, ali računalnik res je mogočni, oziroma kje so meje izračunljivosti. S tem se je namreč precej ukvarjal tudi v Karli Turingu. Tako, toliko o uvodu, zdaj bi pa besedo prepustil našemu današnjemu predavatelju, še prej mogoče čisto na kratko nekaj besed o njemu. Dr. Gašper Jaklič, on je doktoriral na Fakulteti za matematiko in fiziko v Ljubljani leta 2008, tam je docent, tudi se vračujem docent leta 2008, ne vem, katero leto je bilo za doktorat, 2005. Ukvarja pa se predvsem z praktično uporabo matematike in sicer z raziskavami na področju numerične analize in računalniško podprtega geometrijskega oblikovanja, torej tako oblikujemo razne figure, ki pridejo v poštev pri raznih animacijah, pri modeliranju karoserij avtomobilov in tako naprej. Dela pa tudi na praktičnih projektih iz bioinformatike, industrije, optimizaciji, operacijskih raziskav. Napisal veliko člankov, je avtor ali soavtor 34 člankov v različnih matematičnih znanstvenih revijah. Tako da bi Gašper sedaj prepustil besedo, da nam pove, kako se optimalno povzpnemo na goro. Hvala. Jaz bom govoril o problemu optimalnega vzpona na goro, kjer so dani podatki na terenu, torej neke višinske točke, recimo GPS točke. Potem imamo pa še začetno točko, tako da se začnemo spinjati na goro in končno točko. Pri gori je to zelo običajno vrh hriba. Problem pa lahko prevedemo še na kakšne druge probleme in ga povežemo se s kakšnimi drugimi praktičnimi problemi iz vsakdanjega življenja, iz industrije in uporabe. Torej, taki sorodni problemi so naslednji. Recimo, da imamo nek teren in želimo konstruirati cesto preko takega terena. Podoben problem je, kako konstruirati železnico. Tukaj moramo ločiti. Ne gre za problem enake vrste, vlak ali avto sta različni vozili, vlak ne more tako hitro zaviti kot avto, ne more se tako strmo spenjati kot avto in podobno. Pri tem je treba že recimo konstruirati železnice tako, da so ovinki dovolj dolgi, da pač koti niso preveliki in podobne stvari. Potem podoben problem, ki ga bomo pa pač obravnavali tukaj, je pa načrtovanje recimo nove planinske poti. No, za začetek nekaj takih primerov, zakaj bi človek recimo študiral problem. Tule je fjord Lisebotn na Norveškem. Problem je recimo takšen, da najlažje na Norveškem je priti do neke vasi ali mesta po morju, preko fjorda. Potem pa kako priti zdaj od tule na vrh hriba oziroma na tole planoto. Če pogledamo, kakšen je teren, če bi hotel cesto zgraditi preko tele strme stene, bi bilo to zelo težko. Veliko dela bi bilo potrebno, cesta bi mogla biti speljana zelo spretno, dolgo časa bi trajala taka gradnja, zelo drago bilo in podobno. Tako da najlažje je upoštevati nekako lastnosti terena. Če pogledamo, kakšen teren je tukaj, se vidi, da nekako tule na tem delu je teren najbolj primeren za gradne ceste. In ljudje so to že opazali že zelo zgodaj, ko so hodili, pa potem uporabljali kakšne živino, pa podobno za prevoz tovora. So potem hodili po takih poteh, ki so potekale po nekih naravnih prehodih. In tako, da so se pri tem čim manj utrudili, tako sami in potem seveda tudi živina, kon, vol, ki je vleko voz, pa potem recimo kakšne stvari gor na planoto in potem tudi na vzdol. Kot vidimo tukaj, kako je speljana ta cesta, pač po teh naravnih prehodih, tukaj je zato, ker je teren najmanj strm, ampak speljana je po takih vjugah, polno ovinkov je. Zdaj, zakaj bi to bilo? Cesta bi lahko šla tudi direktno na vzgor. Če bi šla direktno na vzgor, bi bil ta klanec prestrm. Za gor je to zelo naporno, bi bilo iti po takem strmem klancu, še hujše bi bilo pa iti na vzdol po takem klancu. Recimo s polnim vozom, recimo, da pelje neke hlode, bi bilo to skoraj nemogoče priti po tem dol po takem klancu. Zato je cesta pa speljana tako, da
dolžina ceste prevelika. Se pravi, to tudi ni dobro, ne? Zato mora biti dolžina čim krajša, pa po drugi strani pa cesta ne prestrma, pa prid pač iz začetka, začetne točke do končne točke. Tako. Pa še kakšen tak primer? No, spet primer iz Norveške, Trollstigen, prevod je Trollova cesta. No, tu je pa precej bolj strm teren in spet treba je priti iz tega fjorda, gore na vrh, na to planino. No, tule spet opazimo, da je cesta speljana tule v kovinkih, ne, in potem tule so kovinki bolj dolgi, ne, zato ker je teren bolj strm, ne. In to je zelo znana cesta, veliko turistov se vozi po njej, zato ker je taka res slikovita, ne, strmi prepadi so, potem slikajo, se vozi in podobno, ne. Ampak kakšen drug način, kako priti od spodaj do gor, tule skoraj ni mogoč, ne. Razen, če bi avto šel recimo z liftom pa zgor, ne, ampak to je drago, pa zelo težko izvedljivo. Tudi pri nas so kakšne take ceste, recimo znana je cesta na Vršič, ali pa tudi kakšna cesta, ki so zgradili v času prve svetovne vojne. Ne, tule je mulatjera v zadnji Trenti, kjer se gre iz Trente gor na Vočo na Toličo recimo. In to so zgradili pač Italijani. Gre za tako malo več kot en meter široko cesto, v kateri se zdaj pride iz doline, tule gor na vrh in potem se nadaljuje. Ne, ta cesta je zelo dobro ohranjena, zakaj jo ni mula tjera, zato ker so pač tjerali mulo. Ne. Se pravi, mule so vlekle gor kakšno strelivo, topove, hrano in podobno. Poleg tega so seveda imeli tudi kakšno vlečnico, ampak za, recimo za peš, ne, pa za prevoz kakšnega tovora so uporabljali to cesto. Če je kdo že hodil potem po te cesti, je zelo zanimiva, slikovita, ne, spenja se ne tako hitro sicer, je pa to zanimivo nobene ograje. Ne. Če človek pogleda, ne, na kakšnih delih je zadeva zelo prepadna. Kakšni italijanski časniki so se tukaj gor vozili z motorja in dol tudi, ne. Po zimi, v jeseni, ne, vsakom vremenu. In tudi tukaj opazimo, ne, da cesta speljana tako, da so pinki in da se pač ustrezno počasi spenja. No, pa še zadnji primer, tule gre pa za peš pot, torej za planinsko pot na Brginski stol. Ne vem, če se dobro vidi, ne, tule je taka pot, cikcaka, ne, tem vinkom se reče okljuki za planinske poti. Sicer slikana je malce iz nerodnega kota, ker je teren predvsem bolj strm kot zgleda, ampak tudi, ko hodite po planinskih poteh, opazite, ne, da tudi planinske poti so speljane tako, da niso direktno navzgor običajno, če je teren prestrm, ampak tudi vodijo v takih okljukih, v vinkih, ne, zato da se preveč ne utrudimo. To je ena od razlogov. Če pa teren seveda ni tako strm, ne, pa se nam bolj splača iti direktno navzgor, ne, se nam splača hoditi navzgor. No, zdaj pa pogledamo, kako bi ta problem, kako priti iz doline do vrha hriba, ali pa speljati cesto ali železnico, rešili nekako avtomatsko, s pomočjo nekega matematičnega algoritma in potem to implementirati na računalniku, potem pa samo pač klikati na gumb in bi nam računalnik povedal, kaj je optimalna pot. No, tukaj je cel kup težav. Prva težava je, kako sploh dobiti podatke o terenu. Ne, recimo, če rečemo, kako priti iz doline na vrh Šmarne gore, ne, kako dobiti podatke o Šmarni gori. Ne, rabimo neke višinske točke, da lahko modeliramo sploh teren Šmarne gore. Potem naslednje vprašanje je pa, kako pa zdaj, če imamo te točke, kako dobiti teren, kako ga modelirati, ne, kako v računalniku to predstaviti. Seveda najprej je problem s kakšno ploskega to predstaviti, to je pač del, ki paše v matematiko. Drug problem je pa, kako zdaj to plosko zapisati v računalnik, tako da bo to čim bolj preprosto in čim bolj uporabno. No, ko smo te dva problema nekako rešili, imamo naslednji problem. Zdaj imamo neko plosko, ne, tako kot da bi izgubali nek list papirja. Imamo eno točko in še drugo točko. Zdaj, kako poiskati najboljšo krivuljo, ki pač leži vse čas na te ploski. Ne?
ne moramo se odlepiti od te ploske. No, podoben je tudi problem, kako opisati zdaj to krivuljo, ki bomo dobili. Čim bolj enostaven način in tudi, da bo to uporabno. No, ko imamo zdaj nekako te krivulje, dobimo mrežo krivulj. Dobili bomo veliko krivulj, s tem bomo nekako poskušali pokriti čim več možnosti. Ko imamo to mrežo, je treba najti optimalno krivuljo izmed vse na tej mreži. No, zdaj pa pogledamo, kaj pa pomeni optimalno. Ne, ves čas omenjam to optimalno. Optimalno to pomeni najboljše. Ja, kaj je optimalno, je odvisno od kriterijev za optimalnost. Recimo, če imamo cesto ali železnico, potem ne sme biti prevelikih sponov in spustov. Potem pri železnici ovinki ne smejo biti kratki in ostri. Tudi pri cestah je podobno. Ne? Če se peljete po avtocesti, so hitrosti toliko večje, ne smejo biti ostri, ne smejo biti ostrih ovinkov, ker bi ljudje leteli z ceste. Ne? Če pa imamo neke ožje ceste, potem so lahko ovinki bolj ostri, zato ker pač so hitrosti manjše in ljudje lahko to ustrezno zvozijo. Potem pri teh problemih gradnje cest in železnic imamo še kakšne omejitve. Recimo cesta nas ne more iti ravno kjerkoli. Ne? Recimo, če imamo neprehoden teren, kakšno gorovje, reko, močvirje, potem ceste tam ne moremo speljati brez nekih velikih stroškov. Treba je zgraditi most, viadukt, pilote in podobno, okope, tunele in to je drago. Ne? To je treba se zavedati, gradnja tunelov in mostov je zelo draga. Recimo, če pogledate avtocesto tam čez Trojane, je bilo to zelo drago. Če bi cesto speljali drugače, ne bi bili pa pač drugi problemi. Ampak za avtocesto je to zelo težko. Podobno je tu blizu, ne? Veduk Črnika, ne? Tudi nekaj podobnega. Zadeva je draga. Ne? Kako priti zgore iz Kraškega roba v dolino, lahko obratno. Ali pa kako pelje vlak, če pogledate. Vlak pelje pa še daleč, daleč na okrog. No, potem človek bi mislil, dobro, če imamo cesto, pa pride do nekega hriba, pa potem mora iti nekako čez ta hrib. Zakaj ne bi, namesto tega, da bi gradil človek tunel, zakaj ne bi to naredil z ukopa? To pomeni, da bi kar začel na vrhu hriba, če ni previsok, in naredil pač to kar ukopo vnotar, tako da ne bi bilo strehe, ampak da bi pač kar bila dolina, ja, problem je v tem, da je to drago. Ne? Spet je treba to vse izkopati in potem so drugi problemi. Kaj zdaj narediti s tem materialom, ki smo ga izkopali? Ne? S temi skalami, zemljo, to treba nekam odpeljati. Ne? In ponovadi se to naredi tako, da se to pač odpelje, ampak se to uporabi pri gradnji drugega dela ceste. In to čim bliže, kjer je možno. Zato, ker so ti transporti spet dragi. Kako daleč tovornjaki vozijo te ta material. Prav, treba je pogledati, da če se nekje nekaj izkoplje, je treba to porabiti čim bližje. In so take optimizacijski problemi, ki jih je treba v gradbeništvu zelo pogosto reševati. No, tisto, ko bo pa nas zanimalo, je pa vzpon na hrib. Kaj pa nas zanima? Ne? Ko se vzpenjamo iz doline na vrh hriba, lahko spet uporabimo več kriterijev. Recimo, želimo čim hitrejši priti na vrh hriba. To je en kriterij. Drug kriterij je pa, da bi se radi pri tem najmanj utrudili, se pravi, bi radi uporabljali najmanj energije. Daj, kak to pomeni? Lahko bi šli na hrib, tako da bi hodili v krog in v krog. Ne? To pri tem bi človek mogoče najmanj energije uporabljal. Ampak po drugi strani bi pa hodil zelo dolgo, ne? Če bi hodil tako na krog, na nek stožec, ne? Tako piramido, kaj podobne. In se mu to spet ne bi splačalo, ker če bi hodil zelo dolgo, bi se spet utrudil za dolžine poti. Tako da treba je skleniti nek kompromis, ne? In nekako definirati, kaj to pomeni najmanj energije. To nekako matematično opisati in potem uporabiti. No, zdaj gremo pa posameznim podproblemom, ki jih je treba rešiti. Najprej pa si bomo ogledali še nekaj drugega, namreč kako bomo zdaj rešili ta problem vzpona na hrib. Radi bi našel optimalno pot iz doline na vrh hriba. Podatke bomo dobili na podlagi GPS meritev in iz teh podatkov bomo dobili ustrezno plosko. In
mi jo pač modelirali na matematično ustrezen način, ki ga bomo potem znali uporabiti, tako da bo to najbolj primerno za reševanje našega problema. Potem na ploskvi bomo dobili ustrezno mrežo poti iz same konstrukcije. Ko bomo imeli to mrežo, bomo poiskali optimalno pot, torej tako pot, kjer porabimo najmanj energije. No in ko bomo na koncu imeli to pot, bomo na primeru Šmarne gore pogledali, kako se te izračunane poti ujemajo s dejanskimi potmi, ki so speljane v naravi, torej s temi peš potmi, ki se vodijo na, na to popularno izletniško točko v okolici Ljubljane. Zdaj pa še nekaj kriterijev za o tem, kaj je dobra planinska pot. Zdaj, tisti, ki hodite v hribe, veste, da so dobre planinske poti take, da uporabljajo naravne prehode. Zdaj, take so najlepše poti po kakšnih grapah in podobno. Niso prestrme, se pravi, če je pot prestrma, nam lahko zdrsne. Zdaj, pri izponu je potrebno recimo plezanje. Tega ne bi radi, ne pridemo v našem izponu z najmanj energije. Potem, zdaj veliko poti uporablja zajle in kline, ne, tudi tega tule ne bi radi počeli, ker želimo konstruirati tako pot, ki je dostopna vsakemu, ne, da ne bo porabil preveč energije, zato da se bo vlekel v arko zajle. Potem, važno je tudi to, da pot ne izgublja višine. Ko pridemo do neke točke, ne bi radi, da se moramo spet spustiti v dolino in potem še enkrat iti gor, ker to ne bo dobro. Če nekam pridemo gor, bi radi nekako s to višino držali čim dlje ali pa čim manj se spuščali. No, važen kriterij je, da ne hodimo preveč časa, se pravi, pot mora biti čim krajša in opazimo tudi, da dobre planinske poti strme dele premagajo v ključi. Torej, da imamo vinke, da hodimo cik-cak. No, zdaj pa nekaj o podatkih. Kako izgledajo podatki? Mi smo dobili od geodetske uprave podatke o Šmarni gori, torej dejanske meritve, gre za približno 300 tisoč točk, višinskih točk, ki izgledajo takole. Ne, za vsako točko imamo x, y pa z koordinato. Torej gre tako, kot da gledamo nek zemljevid, ne, in imamo neko mrežo, pač pravokotno mrežo, kot koordinatni sistem, in imamo pač x koordinato, y koordinato, pa še višino. Z koordinata, ki nam pove, kako visoko smo na tisti točki na terenu. In če pogledamo tule en del teh točk, vidimo, da tale y koordinata je za vse te točke ista, ker nekako sledimo isti črti, ne, na zemljevidu. Potem gledamo te višinske točke nad njim. Zatim primer je tole. Tule imamo neke točke v prostoru. Ne, tukaj imamo recimo eno tako črto in so tele štiri točke. So na eni liniji. Potem te štiri točke so spet nad naslednjo linijo, te štiri in podobno naprej. No, podobno je tudi v drugi osi, ne? Se pravi, tele točke so v eni liniji, naslednje so v drugi, tretji in četrti. Ne? Tako izgledajo zdaj naši podatki. No, in ko imamo te podatke, je treba zdaj iz nekako teh diskretnih podatkov, diskretnih točk, dobiti model terena. Torej, moramo nekako skozi te točke potegniti neko plosko. Tako kot da bi recimo vzeli list papirja, pa ga potrebili speljati skozi te točke, tako da vse te točke ležijo na tem listu papirja. Ustrezno ga je treba zgubati in ko bomo to dobili, bo to naš model terena. No, kako rešujemo take probleme? Temu rečemo interpolacija in povedal bom nekaj osnovnega o tem. Pa najprej za bolj enostaven primer točk v ravnini. Recimo, da imamo dane neke točke v ravnini. Recimo kot primer, tole rdečo točko, naslednjo točko, tretjo in četrto. Dane so samo te štiri točke. Recimo. In osnovni problem, ki ga imamo, je, kako dobiti polinom, ki gre skozi dane točke v danem vrstnem redu. Se pravi, najprej imamo skozi to točko, drugo in tako naprej. Ne? No, in tak polinom je prikazan na tele sliki. Torej, iščemo tole modro krivuljo. No, matematično se da analizirati ta problem,
izkaže se, da tak polinom ne obstaja, je en sam in za tele štiri točke, pač sem bi pokazal, je to tale polinom. Da se ga konstruirati in potem lahko s tem polinomom nekaj naredimo. Zdaj, mogoče se vprašate, zakaj pa potegnemo skozi točke ravno polinom, ne? Zakaj ne bi kakšno drugo krivulje, kaj povezano sinusi, kosinusi, nekaj podobnega. Ja, mogoče zato, ne, ker so polinomi zelo enostavne krivulje, ne? In formula je zelo enostavna in če računamo pri nekem x, ne, če stavite samo, da x je 7, recimo, tako zelo enostavno zračunate vrednost tega polinoma pri x enako 7. Če bili noter neki sinusi, to ni več enostavno. Ten druga stvar, če recimo želimo odvajati tak polinom, je to spet zelo enostavno. Če želimo integrirati, je spet zelo enostavno. Zato najbolj pogosto uporabljamo polinome. No, s tem smo rešili zdaj ta ravninski problem. Na podoben način lahko interpoliramo tudi točke, ki so podane v prostoru. Torej, namesto da ležijo v naši ravnini, vzamemo točke, ki so v prostoru in potegnemo skozi ustrezen polinom. Ampak izkaže se, da polinomi niso dobro vodijo. Problem je, kaj če namesto štirih točk vzamemo 100 točk ali pa 1000 točk. Problem je, da polinomi preveč nihajo, oziroma strokovno se reče temu oscilirajo. Tule mislim, da je 20 točk na tej sliki in danes so te rdeče točke in kakšen polinom je ta interpolacijski polinom? Ni prikazano cevati, ampak zgleda približno tako. Tule se začne, gre tule ven iz slike, daleč ven, nazaj, tukaj spet ven in tako naprej. Potem tule se malo umiri in potem pa spet divja. In to nekako nam ni všeč. Zakaj nam ni všeč? Ja, kaj pa če ne, zakaj ne bi rajši naredili naslednje? To točko kar povežemo z daljico z naslednjo točko, to z naslednjo točko, to z naslednjo in tako nadaljujemo. Tako dobimo tole črno krivuljo, ki se sicer dosto dobro vidi, ne? Ampak ta črna krivulja bolj naravno opisuje nekako obliko skozi te točke kot polinom, ker polinom preveč zdivja. In taki krivulji, ki smo jih zdaj konstruirali, torej da kar enostavno povežamo s delčki premic tebe točke, rečemo slepo. Ali odsekamo polinomsko funkcijo. Zato, ker gre na posameznem odseku za polinom. Tule v tem primeru za polinom stopne 1. Če želimo doseči kakšno bolj zanimivo obliko namesto ravnih odsekov oziroma premic, delov premic uporabimo rajši kakšno polinom više stopnje, recimo parabolo, torej polinom stopnje 2, polinom stopnje 3 ali pa kaj podobnega. Ponovadi ne gremo previsoko, zato ker so že polinomi stopnje 3, 4 ali pa 5 dovolj dobro. In zakaj kasnej je preveč dela za uporabo takih polinomov in niso preveč primerov. No, neki primerov zlepkov, ne? Tule imamo pač prvi košček in pač neka krivulja. Ne? Potem zraven prelepimo drugi košček krivulje, tretji košček in tako naprej. Ne? Zapravo gre za krivuljo sestavljeno iz takih koščkov. In ker te koščke zlepimo skupaj, temu rečemo zlepo. Tule sta še dva primera, ki imamo sklenjeno krivuljo. Ampak te krivulje ne gre skozi točke? Ja, zdaj tele točke, ki so nekaj pomenili, nekaj drugega. To je treba. Ja, te točke so dane, recimo ta točka, tale, tale, tako naprej. To je po meni pa nekaj drugega. No, to, kar me je Martin vprašal, je pa tole. Če uporabljamo polinome višjih stopenj, prej v tistem primeru, če se spomnite, smo uporabljali polinome stopne 1. No, in ko gremo recimo iz te točke sem, pa naprej, ne, tukaj pride do take špice. Ne gre drugače, kaj treba zelo na ostro zaviti. Če uporabljamo polinome višje stopne, potem lahko pa na mesto špice tole ta vding bolj enostavno zvozimo. Naredimo tako gladek prehod. No in to je zelo uporabno recimo po železnici ali pa tudi cesti. Vding ne sme biti tak, da je neka špica, ne? Ker ne moreš na mesto zaviti z avtom ali pa z vlakom. Zato je treba to cesto speljati na drugačen način. Posebno pri vlaku, sploh pri kakšnem prehodu kretnic.
ker je treba upoštevati še pospeške. No in te točke, ki so tukaj na tej sliki, pomenijo nekaj drugega, s tem se nekako kontrolira obliko tega ovinka. Pove, kako se v tej točki ta krivulja prilega tebe premici, oziroma te delici, da ni s tem na dvema točkama. To je pomen teh črnih točk, tukaj štrlijo van iz krivulja. No, zdaj smo rešili ta problem za krivulja, zdaj nas zanimajo pa ploske. Problem je predvsem bolj težek, kot za krivulje, ampak se ga pač da rešiti. In kako izgleda tako ploskov, recimo polinom treh spremenljivk, tukaj imamo zdaj x in y, tele a so neke številke, in potem imamo zraven neke x, y in potence ter produkte takih x in y. No, in potem lahko recimo zadane točke, nekaj se dane točke, to so ta stičišča, recimo ta točka, tale, in tako naprej, ne, te točke so dane. Skozi te točke treba speljati ploske. Običajno se uporabljajo kar taki trikotniki, skozi tri točke v prostoru, recimo tole, tole in to, potegnemo kar raven del, torej trikotnik. Ne, in to ste videli pač kakšno računalniško igro ali pa kakšen animiran film. In ves čas, pa pri kakšni grafični kartici, ne, ves čas tam neki govorijo o številu trikotnikov. Ne? Več kot je trikotnikov, bolj gladka je oblika. No, to je to, kar se skriva tukaj. Če imamo malo trikotnikov, vidimo, da za plosko ni gladka. Če pa te trikotnikov, če uporabimo večje število trikotnikov, potem pa lahko s tem konstruiramo bolj gladko plosko. Ne, ta zadeva tukaj je mogoče preveč špičasta za našo uporabo. Preveč so hudi prelomi, da bi uporabljali te tako. No, recimo, če namesto teh ravnih delov, teh linearnih zlepkov uporabimo kubične zlepke na istih točkah. Točke so zdaj stičišča teh lepkih vodnih, se pravi tale točka, tale točka, tale in podobno. Iste točke so pa tukaj, če potegnemo tukaj skozi kubični zlepek, potem dobimo tole ploske. Ne, kot vidite, je ta plosko precej lepša kot tale. Ne? Precej bolj naravno piše teren, pač leva in na levi strani. In hkrati, ko smo to naredili, ne, opazimo še nekaj. Ko imamo tale opis terena, ne, se precej lepše vidi. Recimo tukaj v zgori, ne vemo, je to greben ali dolina, ne, tukaj je mogoče bolj naravno, kaj se vidi. Ne? Se pot bo potem tudi lepše zmirala, ne, na to sestavljanje s takih ploščkov, s takih špic, ampak bo pač šla po terenu. In s tem smo dobili tudi iz te stične krivulje posameznih delov, posameznih trikotnih krv. In to so naši kandidati za optimalno pot. Ne. Našo pot bomo speljali zdaj nekako po teh črtah. Ne. Začeli bomo recimo tukaj, šli sem, mogoče nadaljevali sem, in prišli na vrh. Ali bomo počela kako drugače potem reči. Zdaj, odvisno, kaj bo optimalno. Zdaj, s tem smo dobili zdaj tole mrežo poti. Ja, zdaj, s tem sem tudi nekaj povedal, kaj je boljše uporabljati kubične zlepke na mesto linearne. Prva stvar je tem, da je enostavno opisati bele plosko kot polinome. Se pravi, vsak tista posamezna, taka je trpica, ne se pravi, sestavljena tako okrivljen trikotnik, tudi bi vžel neko trikotno ruto, pa je okrivil. Vsak ta plošček je polinom. Iz polinom je enostavno delati. Plosko je bolj gladka kot triangulacija, potem poznamo tudi opis robov ploskic. Se pravi, kaj so robovi, to so tele trigulje, tudi gor, ne? Skupni deli se čišča posameznih ploskic. Moj del se izkaže super kubični polinom, ne, to kar dobro poznamo. Potem dobili smo tudi mrežo krivulj, na kateri bomo iskali to pot. In še ena prednost ima ta postopek. Če želimo dobiti bolj prosto mrežo poti, je to zelo enostavno narediti. Recimo, če pogledamo samo v XY ravnini, imamo dane samo neke trikotnike. In če vsakega od teh trikotnikov razdelimo na tri dele, torej damo še eno točko vsak trikotnik, recimo ta trikotnik damo to srednjo točko, tole, ne? Potem dobimo bolj fino mrežo, ne? Ker nad vsakim, nad vsako takole
daljice v Romini, dobimo neko krivuljo v prostoru. Prav tako ukrivljeno, ukrivljen del tiste naše ploske, po kateri bomo zdaj spaljali bolj fino pot. Recimo na mesto, da bi hodili samo po tem mreži, po teh temnih črtah, zdaj lahko naredimo še kakšen ovil in gremo na mesto po temni črti, še tukaj po teh bolj fini mreži. To seveda velja bolj v prostoru, to je zaradi enostavnosti, ki plažamo v Romini. Zdaj pa nekaj o sami porabi energije. Zdaj zanima energija, za, ki jo porabi nek poprečen človek, poprečen pohodnik pri vzponu ali pa tudi pri spustu v hribu. Zdaj, kaj je pri tem pomembno? Pomembna je dolžina poti, dolg po pohodu bolj bo utrujen in tudi strmina terena. Bolj ko strm hrib, več energije bo porabil za ta vzpon ali pa za spust. No in glede na meritve, ki so jih naredili na ljudje, ne, ki so pač hodili po hribu, pa so merili porabo energije, so iz teh podatkov konstruirali takole aproksimacijo funkcije porabe energije, ki je zdaj pač ta funkcija oziroma ta krivulja je prikazana tule. Gre za pač tale polinom stopne 4. Zdaj, kaj prikazuje ta slika? Na x-osi je prikazana strmina poti. Zapravo tule je, recimo, smo na ravnini, ko se gibljamo sem gor, je tu teren vedno bolj star. V drugo smer gre za spust, ne? Se pravi, spet gre za teren, ampak tukaj se pa spuščamo po terenu. No in če smo v neki točki, nam ta y-koordinata pove, koliko energije rabimo, če se spenjamo po klancu s take strmine. Ne? Če se na ravnini rabimo tok energije, če je klanc bolj starom, rabimo precej več energije. No, tisto, ko je zanimivo, je tole, ne? Da ta krivulja ni simetrična. Človek bi mislil, da bo rabil isto, enako energije, če se vzpenja po enem klancu ali pa tudi, če se spušča. To izkaže se, da ni tako. Ne? Če pogledamo tole strmino, tole pri ena ali pa pri minus ena, izkaže, da je pri minus ena tole višina precej više. In to nam pove, samo moment, da je pri spustu rabimo več energije kot pri vzponu po isti strmini. No, ampak to nam je v bistvu dobro znano. Če se spenjamo na hrib, dobro vemo, da moramo še navzdol iti. In da je pot navzdol vedno težja kot pot navzgor. Ja, prosim. Da se pokažemo, so pa enote mere. Enote mere. Zdaj, tule je tangens kota, se mi zdi narejen. Zgoraj je pa poraba energije v kilo džuljih na, pač, na meter poti. Ja, ja. Zato, ker več, če gledam bolj strnem, gre za alpinizem, ne, ne gre več za pohodništvo. No, še nekaj opazno, ne, kje je minimum te krivulje, zapravo, kje je najnižja točka. Tule, ne, pri spustu, pri položnem hribu. To je tudi nekako jasno. Če se spuščamo, rabimo nekako manj energije, kot če se spenjamo. In še nekaj, ne? Bolj ko je strm hrib, lažje je gor pa dol, to pa smo že opazili. Potem pa se izkaže se par stvari. Ne? O tem težko kaj povem, ker gre za pač, matematično analizo, ampak če je naklon hriba prevelik, izkaže se, da so ti koti različni za gor in dol, se bolj splača uporabiti hojo v ključih. Zaprav boljše je hoditi cik-cak, kot iti strmo na zgor. Ne? To, kar opazimo tudi sami, če gremo na hrib, je boljši malo okrog, kot se bolj strmo gore. Sicer je pot daljša, ampak poraba energije je pa manjša. Ne, in zdaj v nekem članku od Dobera in Slukina iz leta 2007 so uporabljali energijsko funkcijo, torej neko funkcijo, kjer so uporabljali prej omenjeno krivuljo, prej omenjeno funkcijo in potem, ki je odvisno še od nekih potov, gre en od teh potov je naklon terena, drugo je pa pot med trenutno smerjo pohodnika ter njegovo smerjo proti cilju. Ne, moramo poštevati to. In če se jaz odpravljam na vrh hriba, lahko grem direktno na vrh hriba, sem usmerjen proti te točki. Druga možnost je pa, da grem malo stran od tega vrha hriba, ne? In potem moramo poštevati, da, da grem pod nekim kotom od te optimalne smeri. In ko to naredim, ne, je treba to upoštevati pri analizi.
ne bi rad šel preveč daleč od te optimalne smeri, po drugi strani pa ne bi rad hladil preveč strmo. Iz te analize se izkaže, da kar avtomatsko sledi, da mora pot cikcakati, drugače ne gre. Ne? Posebej pri strmih ribih je to očitno, ne? Pri pač bolj položnih je pa boljše iti direktno na zgor. No, v našem primeru, pri pač naši analizi pa modelu reševanja, se pa izkaže, da bo cikcak gibanje nastalo zaradi uporabe zletkov. Ter uporabe delitve. Ne? Zdaj, če pogledamo nazaj, kakšno tole sliko, ne? Pri nas se bomo recimo premikati. Če bomo tako gor, sem, ne? In to je cikcakanje. Ne? To je to hoja v obluki. Pri njih so poštudirali samo hoja po nekih krivih z pač lokalno enakim naklonom. In nekaj primerov, recimo, če imamo položen hrib, začnemo tule, radi prišli na vrh in se odpravimo tako, da ne začnemo v smeri proti vrhu, ampak da začnemo malo pod kotom. Ne, gremo v neki drugi smeri za začetek. Kaj se bo zgodilo? Najprej gremo malo sem, potem je pa najboljša pot kar direktno na vrh hriba. Zdaj, če je hrib bolj star, gremo samo malo ven iz te smeri, potem pa začnemo cikcakati. In to malo cikcakati, zato da dolžina poti ni prevelika. Če je pa hrib bolj star, je pa zdaj pač odvisno, kakšna je ta strmina, pa kako začnemo, ne? Ampak recimo v tem primeru začnemo takole, ker ravno ne pod nekim kotom. Če bi nadaljevali pod tem kotom, bi bila potem dolžina poti prevelika, zato začne pot cikcakati. Naredimo neke kovinke, ampak kovinke so bolj izraziti, ne? Večji so kot v tem primeru, zaradi strmine terena. No, zdaj pa nekaj matematike, to bo pač se ta nivo nekoče prehuda zadeva, ampak samo na hitro omenim, kakšna urodja uporabljamo. Pri nas imamo zdaj težave, da naš hrib, ki ga študiramo, nima konstantnega naklona. Se pravi, pri nas ne hodimo po hribu, ki je skozi enako star. Če pogledamo še tist primer nazaj, ne, še enkrat. Tule, ne? Pohodimo po neki taki krivulji, oziroma po taki poti, se strmina spreminja. Ne? Tukaj na začetku je pač hrib bolj položen, potem se pa strmina povečuje. Zaprav te analize odprej ne moramo uporabiti, ampak moramo narediti neko novo analizo, ki bo to upoštevala, da se tudi strmina spreminja in hkrati dolžina poti. No, zato moramo nekako sešteti energijo po poti. Hkrati je treba upoštevati dolžino in naklon na ustrezen način. In ustrezno urodje za seštevanje, ne, je namesto običajnega seštevanja s plusom, ne, je uporaba integrala. Da pač pot razdelimo na majhne koščke, na kratke koščke, kratke ravne koščke, zračunamo dolžino pa naklon, to nekako uporabimo in vse skupaj seštejemo. Potem, če so koščki zelo majhni, potem to naredimo, to vsoto, to gre proti neki vrednosti, ne, in tem urodju rečemo integral, in potem dobimo pač to dolžino poti oziroma uporabljeno energijo v tem primeru. Tako da najprej imamo neko krivuljo, ki nas zanima, torej ta polinom, delček, tiste naše krivulje, ki jo študiramo, del energije, ki je uporabljena na enem majhnem koščku poti, opišemo takole, ker je ta S pač ustrezna zadeva, ne? In poraba energije na krivulji je potem takle integrala. No in to energijo moramo zdaj zračunati za vsak kos krivulje, se pravi, za vsako takole povezava, ne, tole del mreže, moramo zračunati energijo. Torej, dobimo za tale košček neko številko, za ta košček neko številko, za ta košček neko številko. Torej, energijo, ki jo porabimo na vsakem koščku, no, zdaj pa imamo to mrežo, to te poti imamo in te številke. Zdaj treba pa nekako priti iz ene začetne točke, recimo na vrh hriba. In kaj je najboljše, ne? Koliko energije porabimo od stupi do vrha, ja, seštevati je treba. Ne? Ko gremo tule čez, imamo toliko energije, plus 100, plus 100 in dobimo neko vrednost. Če gremo po neki drugi poti, pa seštevamo te vrednosti po drugi poti. Zdaj treba pa nekako vse te možnosti pregledati in dobiti
tisto najboljše, ker je poraba energije najmanjša. Zdaj, kot vidite, ne, teh možnosti je zelo veliko. Na vsakem križišču se lahko odločimo za več možnosti, kam bomo nadaljevali. Zdaj, na roko to pregledovati je nemogoče. Ne. Na tako majhnem primeru bi mogoče še šlo, če bi se človek potrudil pa usedel. Če imamo pa 300 tisoč točk, pa zelo veliko teh poti vmes, moramo pa zato uporabiti računalnik, pa še pri tem moramo zelo paziti. Če bo računalnik kar sam po svoje nekako gledal, kaj je najboljša pot, oziroma kaj so vse možnosti, bo to delal zelo dolgo. Zato je treba napisati ustrezno algoritem, ki upošteva to, da bo delal čim manj časa in našel tisto najboljšo pot na ustrezen način. No in tako algoritem obstaja, reče se mu Dijkstrov algoritem. Zdaj, tole gre spet za malo hujšo teorijo. Ne, deluje pa tako, da imamo neko omrežje poti in vsaka povezava ima neko ceno. Cena je recimo energija ali pa dolžina poti ali pa pač taka energija, ki smo jo zdaj začunali. In cena neke poti na tem mreži je vsota cen povezav na poti. No, Dijkstrov algoritem, pa Dijkstrov, nekaj pravilno, določi najcenejšo pot od ene točke, se pravi od ene začetne točke, kar do vseh ostalih točk. Zdaj nas bo zanimal samo en poseben primer, od ene točke do neke druge točke, ne, tiste končne točke. No, zdaj imamo pa, algoritem deluje takole, imamo omrežje in omrežje bomo razdelili na dva dela. En del bo raziskani del, to bo množica točk, ki smo jih že pregledali. Ne, torej, eno pod množico točk, za katere smo že ugotovili, kaj je najcenejša pot od začetne točke do vsake točke v tej množici. Potem imamo pa še nepregledan del teh točk. Ne, nepregledane točke bomo pa obravnavali takole. Vzeli bomo eno točko od nepregledanih, potem bomo šli pa iz začetne točke preko že pregledanega dela do neke točke, ki je sosed od končne točke in potem šli še od tega soseda do cilja. In zdaj dolžina, ne, je vsota že prej najdene najkrajše poti plus še te dodatne poti. No, zdaj treba pa pač pregledati, pri kateri te vsoti dobimo minimalno vrednost. In ko dobimo minimalno vrednost, to najdeno točko dodamo med že pregledane točke in si hkrati zapišemo, pri kateri točki se je to zgodilo in pač tudi vrednosti za to. In ko poženemo ta algoritem na naši množici, smo dobili zdaj najcenejšo pot. Ne? In v našem primeru bo zdaj to optimalna pot na našem omrežju. No, za konec pa še primer, ki sem ga obljubil, torej Šmarna gora. Tule je Šmarna gora, slikana mogoče z enega malce nenavadnega kota, ampak vrh je tule, ne? Zraven Šmarne gore je Grmada, ne, mogoče ne veste, ampak Grmada je više od Šmarne gore. Sice zelo malo, ampak je. Pa Šmarna gora ni čisto nedolžen hrib, ne? Tule na tem delu je precej skalnat in tule vodijo tudi strme, zelo zahtevna plezalna pot, recimo vodi tule, se reče plezalni vrtec. Ne? Oči, kako se obnaša, tudi bi se pogovoril, ker so vzali nekje. No, mi tega dela ne bomo obravnavali, zato ker tule čez se ne da iti. Ne, tule treba plezati ali pa iti na okrog. Zdaj, v našem primeru bi morali iti recimo na okrog. Tule čez se ne da iti, ker je teren prestar. No, mi bomo začeli v treh standardnih izhodiščih. Tule pri Tacnu, pa še uporabljamo še dve izhodišči in se nekako pospeli od tu do vrha, do vrha Šmarne gore. No, tule imamo sliko, prikazana je zdaj model terena, ki smo ga dobili z našim algoritmom, iz tistih 300 tisoč točk oziroma iz ene podmnožice teh točk, da je bil izračun hitrejši za naš primer. Prikazan je model tega terena, torej ta naša plosko, ki jo imamo, to je ta tako vijoličasta, modrikasta modela. Ne? Prikazani so nekaj grebeni s te osvetlitvijo, recimo to je en tak greben, tule je en tak greben in podobno.
Če bi to sliko še malo povečala, se recimo vidi tudi kakšen vseg, ki ga naredi avtocesta. Zdaj ne vem, mislim, da ni tole, no, ampak izgleda podobno kot tole. Ali pa tudi pač reka Sava, ne, se tudi vidi potem iz tega modela, ne, ki je tista dolina reke. No in tule so zdaj tudi izračunane poti, naše optimalne poti, ki jih je pač izračunal računalnik na podlagi našega algoritma. In hkrati je prikazana tudi mreža, kjer so na mreža. Prikazane so poti, ki potekajo v naravi. No, izhodišča so tri. Tacen, cerkvica svetega Julija ter Šmartno. No in črne, tanke črte so priljubljene poti, ki potekajo v naravi. Recimo, taka pot je sedične tule, v Tacno in gre tako v krog. Gre do sem, gre še sem gor in potem spole navarje. No, naša pot, ki smo jo dobili, gre malo drugače. Ne? Naša ta je pa bolj dobela, siva pot, ne? Gre tule, potem se poskne drugače, ima nekaj vinkov, gre tule, bolj direktno, spet bolj strme terene prevozi v ključih, potem tukaj cikcaka. No, potem, kar je zanimivo, se tule povsem no, prilega ali pa tako bolj natančno približa v originalni poti zaradi oblike terena in potem pride na vrh. No, podobno je tudi pri drugih poteh. Ne? Če tule recimo gre pot takole, pa na krog, na tem, ko gre naša pot bolj direktno, se priključi prejšnji pot in gre pa na vrh. Pri tele poti ne, gre pa ta pot tule v krog, naša se pa spet tule bolj položno, prečno spne po terenu in gre potem na vrh. Vseeno se vidi nekako, da so te naše poti, vsaj na določenih delih, precej blizu tem potem, ki so jih res ljudje vhodili v toliko časa. Res so rezultati smiselni. Zdaj, lahko primerjamo tudi energijo, ki jo porabimo pri hoji po poti. Recimo pot čez spodno kuhinjo, po pravi poti porabimo približno 1600 kilojulov energije, po optimalni poti 1400. Tule je prihranek, in tule je prihranek od procenta. No, potem po romarski poti, šmarski poti in partizanski poti je podobno. Ne? Če pogledamo, je nekaj prihranka, nekaj. 10-15% nekaj. No, potem sem omenil, da če nam ta pot, ki smo dobili, ni všeč, lahko mrežo razdelimo, tako da dobimo bolj fino pot. In potem neko pot, ki jo že imamo, lahko na določenih delih mogoče še izpilimo, ne, tako da še prihranimo pri energiji. No in tole je recimo tako originalna zračunana pot, potem smo pa mrežo še razdelili in se vidi, da na določenih delih je pot spremenjena. Recimo tule, ne, ali pa tule je razlika, ne, pot gre drugače. Podobno so tule neki ovinki, ki jih tule ni, je pot drugačna. Ne. Tako da se da pri tem še nekaj prihraniti. No, tu na desni je pa pot, ki bi jo dobili, če bi uporabljali namesto teh kubičnih zlepkov, kubičnih ploskov, kar linearne, torej trikotnike. Ne, tule pa trikotniki so pa taki, da so nekako favorizirajo eno smer, ne, gor, desno ali pa po diagonali. Ne. In zato vidimo, da pot gre tukaj nekako v eno smer, pa gre nekako v drugo smer. In nekako ni preveč naravno, sploh v primerjavi s tistimi optimalnimi potmi, to ni dobro. Ne? Čeprav v praksi uporabljajo te linearne zlepke, ker je z njimi najbolj enostavno delati. No, tudi pri uporabi energije se to malce pozna. Ne? Na grobi mreži, recimo takole, na razdeljeni je malo boljše in podobno kot drugje. Ne? S tem, da tu smo naredili samo en korak te delitve, lahko bi še kaj več. Pa bilo še mogoče malo boljše. Precej ko je linearni, se pa pozna, da je poraba energije precej višja. No, eno naravno vprašanje je, kaj pa, če gremo zdaj na mesto od spodaj gor, od zgoraj dol, pa bo pot ista kot prej? Skaže se, da ne. Ne, tule imamo spet iste poti, tako kot prej. Ne. Črne, te tanke so te poti v naravi, te sive, debele so poti na vzgor. Rdeče poti so pa poti na vzdol. In vidimo, da se na enih delih pot razlikuje. To je mogoče tukaj na mesto, da gremo tule, ne, se nam bolj splača tule iti pa v krog in podobno tudi kje druge. No, za konc
danes pa še taka slika, gre pa za iste poti, ampak so prikazane z drugega kota, tako da je mogoče bolj jasno, kako pelje pot iz doline do vrha Hriba, s tem, da so prikazani še Šmarnogorska grmada, pa Šmarna gora. Hvala. Lepo. Čas je za vprašanja. Ja, mogoče še te optimalne poti, ki so zdaj zaračunane, te niso odporjene. Ne, te optimalne ni, zdaj treba upoštevati. Ne? Mislim, ja. Ko imamo neke podatke, naše podatke so samo višinske točke. Tako kot če vzamete GPS, ko na neko mesto se postavite, pa potisnete, pa dobite koordinate, ne? X, Y po višini. Pri naših poteh, ki smo jih dobili, nismo nič upoštevali, da so kakšne drevesa, tole, paskale, pa te korenine, karkoli. Pri nas je tako, kot da je to nek gol hrib, kjer lahko gremo kjerkoli. Pri niste poti smo pa pač urisali noter na podlagi tudi pravih poti. Niste še preskusili? Ne. Tudi ne bomo. Še kakšno vprašanje, komentar? Kako težko je pa zajeti te podatke po obsegu časovno in po zanimšnjih? Ja, zdaj tako. Če bi to človek delal z GPS-om, bilo težko, ne? Ker bi se moral pač premikati po neki mreži, cik-cak, sem tja, ne? In vsakič pritisal. 300 tisoč krat pa vse prevoditi ne mogoče. To delajo drugače. Ne? To delajo pač z višinskimi posnetki, potem na podlagi tega pa primerjavo s karto dobijo te točke. To so drugačne stvari. Zato smo te dobili iz geodetske uprave, ker imajo zelo natančne te mreže. Neke višinske točke so fiksirane. Ne? Znano je, ne vem, vrh Šmarne gore, ali ena točka tam pri gradbeni fakulteti, Ljubljanski grad in podobno. To so točke že iz časa Marije Terezije, ne? So točno določene in na podlagi tega potem geodeti, včasih so pač s temi svojimi inštrumenti, nosili te razdalje in višine, podlagi kotov in so potem zračunali neko mrežo točke. Tako da, če danes še kdo, mislim, če hodi v gradbene fakultete, kdaj vidi študente, ki imajo take terenske vaje, še zmeri delajo nekaj podobnega, hodijo okrog fakultete, pa merijo nekaj in določajo točke. Tako da, in potem primerjajo s tistim, kar dejansko velja. In na tak način danes pa gre drugačne, s GPS napravami, pa s temi posnetki višinskimi in podobno. Zdaj, prej ste vdeno eno kriterijev je bil, da ne želimo imeti poti, ki zgubljajo višino. Ja, ja. Recimo tam, mislim, da zune leve strani vodi še ena pot iz Pirnič, gor, rečem, pot čez Peske, ne, in ura, na koncu prvo na tistem sedlu pride. Ja, ja. A ste vi to omejitev upoštevali noter? Ja, zdaj pri naši analizi tega nismo, tiste poti nismo analizirali, ker nas je zanimalo pač poti iz te smeri. Dalo bi se to narediti, mi tega nismo naredili, pač če bi šla pot navzdol, ne, bi morali pač ustrezno obtežiti tist del poti. In če bi bila predraga pot, bi se potem optimalna pot temu izognila. To se da vse upoštevati v algoritmu brez težav. Še kdo drug? Ko mi in grede, ne vem koliko vas je, ali pa gre kaj v Ljubljano, pač ta pot na Šmarno goro poteka je tudi določeno tekmovanje gor, pač v hitrosti. In jaz se trudim že nekaj časa, da bi spravil pod 20 minut, pač da porabim v gor. Uporabljajo se ta pot, ki je tukaj na levo, ta pač iz Tacna, ki je tukaj kakšna kapsuta klasična, ne vem kako se sicer reče. To vsako leto moje tekmovanje, mislim, da konc februar, nekaj še tako sneg, pa tak. In rekordi so tako, 11 minut nekaj takšnega. Tako da ne vem, kako je vrata, ampak imajo pa še eno bolj zanimivo reč, tudi takrat imajo, mislim, da reče se 12 ur Šmarne gore, kjer imaš 12 ur časa, ne vem, dveh zjutraj štartajo, pa do dveh popoldne. In greš, v bistvu začneš od spodnji in potem kolikrat te reče, koliko krat greš do vrha in nazaj, in spet do vrha in nazaj, in tako naprej. In se na vrhu upišeš in potem greš dol in se od spodnje upišeš in tako naprej.
In mislim, da je rekord 22 ali nekaj takšnega, s poprečnim časom 20 minut na spot. Noro. No, motivacija za etna hrit je dovolj. Še enkrat se zahvalimo predavatelju. Tako, zdaj pa bi vas še enkrat vse povabil. Vito bi prosil za tiste druge slajde. Ne, še tretje. To ja. Še enkrat bi vas vse lepo povabil, da pridete na naslednje predavanje iz letov, 24. oktobra, v 6. večer, veliki predavalnici na Pavnitu, kjer bomo naučili računalnik igrati 4 vrsto. Malo pa bo program za celo leto na voljo na spletni strani izleti.pamnit.upr.si. Hvala, da ste prišli, pa ne bo smete še naprej danes na noči raziskovalcev. Zdaj bomo imeli premor s prigrizkom, pa čas je za ogled razstave. Tako da pač malo par minut počakate, da se pripravi ta zadeva, pa se lahko za stol najeste in napijete, brez alkoholno seveda. Potem pa pač, kako se rekel, tvojega zelo zanima, da lahko gore pogledati, potem lahko grete v pač, center eksperimentov ali pa počakate tukaj, pa bo par raziskovalcev pa bodo povedali, kaj počnejo, kaj so delali v tujini, zakaj so šli. Hvala.